Pojdem, ko pride moj maj. Pojdem na rožne poljane, ker najdem vse svoje, zbrane od včeraj in kdo ve od kdaj. Pojdem kraj vseh krajev, pojdem v maj vseh majev, ne kličite me nazaj. Gunter. Se danes zbrali tukaj na tem mestu, predvsem zato, ker sem slučajno našla doma, pač spravila sem ta naša vabila in sem našla vabilo, na katerem piše tako: stare bajte, učenjaki silni, vrzimo knjige v prašni kot, umestimo skrbi na majo plot, se oburi 20. dobimo, 24. se maja poslovimo, pri Belejo v gostilni. In danes po 50 letih smo tukaj, tak da. To je, ne vem, slučaj, kar pol že je, v glavnem je lepo, da smo tu. Nazadnje smo se srečali, ko je bilo 45-letnica mature. Smo si takrat tudi pogledali našo gimnazijo, ko so jo obnovili.
in nam je bilo lepo. Žal od takrat nas nekaj manjka, zavedno, eni samo začasno, eni še prihajajo. In tako so se trije naši sošolci v letu 2016 poslovili, prvi je bil naš nižji, v januarju, marca Čnik, Dušan Govičnik, potem Maja Amerik, letos pa žal naši dve Marti, avgusta Marta Kostanček, Lipuš in pa Marta Šepetavc, Benedik. V glavnem jaz sem v imenu vseh danes že bila na pokopališču in sem jim prižgala sveče in zdaj se jih sam spomnim z minuto molka, pol pa nadaljujemo postavi. Čas prehitro nam beži, neopazno mimo nas leti. Ne zavedamo se vedno to, vendar iz dneva v dan stari telo. Ko po 50-ih smo se zopet tukaj zbrali, da bi se objeli in ostali časi prepetali. Nekaj jih od nas je že odšlo, tja, ker združita se zemlja in nebo. V srcih naših pa spomini živo še živijo, nežno obožajo nas vse in nas krepijo. Naša srca so še mlada kot nekoč, čas postaral nam je le zunanje so obroč. Vsi smo taki, kot smo poštili epoli, razigrani, srečni, postavljeni. Naša dobra, draga mlada jug, nabila je vedno za vzgled in za ljubezen. Smo kot stara, velika družina nežnih duš, ki je nič ne zlomi, ne vihar in ne ledeno duš. Zdaj nazdravimo sošolcu na vse lepe dni, Ja, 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 ja
te male, ti se še ne znam. Ja, mi je čisto majčino. Tiko te pa nima tak velikega objektiva. Ne, Nimčka še. Na ti strani objektiva, na ti strani objektiva. Ne, ne, Tiko tu, rohne. Zdaj ne vem, ali vse sem prišel, ampak tisto pa je prošli, takrat ko smo dobili konferenco, no? Pa sem bila ena, dve. Leže, stoji, se vidi.